Spoštovani obiskovalci, vsi, ki ste med nami, posebej pozdravljam župana občine Posutje, doktorja Petra Verliča. Direktorja občinske uprave gospoda Dušana Kočevarja. Pooblaščenca župana gospoda Iztoka Vrhovca. Predsednika krajevne skupnosti Posutje gospoda Marjana Jakopina. In posebej dragega gosta, predstavnika investitorja tega objekta, ki ga danes uradno predajamo prometu, predstavnika Direkcije Republike Slovenije za ceste gospoda Tomaža Vilenparta. Med nami pozdravljamo tudi župana občine Škofljice gospoda Ivana Jordana. Ja, in še gospoda Janeza Pavlina, tudi župana občine Vidam Dobrepolje. Seveda vse navzoče svetnike, direktorje zavodov in vse ostale, ki predvidevam, podpirate tekočo, pretočno, varno in okolju prijazno vožnjo oziroma cesto. Občina Grosuplje je v zadnjih letih opazno nadgradila cestno infrastrukturo. Najbolj očitna je izboljšana prometna ureditev obeh vpadnic, Ljubljanske in Adamičeve ceste. Danes, 20. maja 2013, odpiramo krožno križišče, ki z lepo zasajeno sredico že na pogled združuje značilnosti, ki jih vodstvo občine Grosuplje v zadnjih letih še posebej izpostavlja. Kakovostno prepletanje mestnega utripa in podeželja. V besedi vabim župana občine Grosuplje, še preden spregovori, naj poudarim, da je med 28 župani Ljubljanske urbane regije dobro leto nazaj izbran tudi kot vrhunski prometni strokovnjak za vodenje komisije za koordinacijo aktivnosti na področju javnega potniškega prometa. Dame in gospodje, dr. Peter Verlič. Spoštovane občanke in občani, krajanke in krajani Grosuplja. Danes je prav lep in poseben dan in zelo vesel sem, da se nas je zbralo tako veliko število. Prav lepo najprej pozdravljam oba moja sosedna kolega župana, župana Ivana Jordana iz Škofljice in župana Janeza Pavlina z občine Dobrepolje, potem seveda našega investitorja v imenu Direkcije Republike Slovenije za ceste, gospoda Tomaža Vilenparta, potem predstavnika izvajalca cestnega podjetja Koper, ravno tako tudi predstavnike nadzora, vse občinske svetnice in svetnike, direktore občinske uprave Dušana Kočevarja, pooblaščenca župana Iztoka Vrhovca, vidim tudi nekaj predsednikov krajevnih skupnosti, vsem hvala lepa za nocojšnjo udeležbo. Moram reči, da to krožišče, ki ga danes odpiramo, odpiramo nekako na simbolni ravni v imenu vseh tistih krožišč, ki smo jih v teh dveh letih zgradili. Spomnite se, pred nastopom mojega mandata je bilo zgrajeno eno krožišče, za enega se je bilo potrebno celo razlastiti, ostala pa so čakala in ovirala prometno varnost in pretočnost skozi našo občino. In res odličnemu sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za ceste in gospodom direktorjem, magistrom Gregorjem Fickom, ki se je danes opravičil, ampak imamo enakovredno zamenjavo, smo našli rešitve.
Tako je nastalo krožišče pri Logotu, tako je nastalo krožišče pod Gozdom in mimo grede ne, smo rešili tudi krožišče Fortuna, ampak tam z drugim investitorjem Darsom, torej Družbo za avtoceste Republike Slovenije. Če bi to morala financirati občina, tega ne bi zmogli. Danes vidite, v kakšni situaciji se nahaja država, proračun je v velikem primanjkljaju in samo dodatna sredstva, ki jih občina ne zbere z davki občank in občanov, ampak jih pridobi iz drugih virov, nam omogočajo te investicije. Zato smo tukaj hvaležni direkciji Republike Slovenije za ceste, ker je primaknila zraven znaten delež denarja. In tako delamo tudi v bodoče. Vseh projektov, ki se jih lotevamo in jih je veliko, se lahko lotevamo zato, ker smo bili uspešni pri pridobivanju drugih virov. 14,7 milijona evrov evropskih kohezijskih sredstev, kar je enoletni proračun občine Grosuplje, nam omogoča, da bomo lahko nadgradili čistilno napravo, da bomo lahko dogradili kanalizacijsko omrežje. 1,2 milijona evrov dobljenih na razpisih za energetsko sanacijo nam bo omogočilo to kompletno prenovo obeh šol in pa dveh vrtcev. Zato je naša občina tako zelo pripravljena vedno gledati tam, kjer lahko dobimo dodatna sredstva. Zato nas nekoliko žalosti, ko imamo možnosti, ki bi jih lahko izkoristili, pa jih nekako nekateri ne vidijo. In vsako javno zasebno partnerstvo, ki prinaša dobre rezultate, ki prinaša dobre rešitve, je lahko v plus predvsem razvoju naše občine in boljšemu standardu občank in občanov. Zato bodo morali tisti, ki danes nasprotujejo nekaterim projektom, dobro premisliti in seveda prevzeti tudi odgovornost, da ne bodo postali del problema, ne pa del rešitve. Mi bomo ustrajali na začrtani poti, vemo, delamo odgovorno, delamo s polno paro in rezultati so, mislim, na dlani. Še enkrat najlepša hvala investitorju Direkcije Republike Slovenije za ceste, najlepša hvala vsem sodelavkam in sodelavcem na občinski upravi, vsem tistim občinskim svetnicam in svetnikom, ki nas pri našem razvoju podpirate in seveda vsem občankam in občanom. To krožišče je tukaj naše, namenjeno temu, da bo prometna varnost boljša in pretočnost skozi našo občino boljša. Predvsem pa sedaj želim vsem srečno in varno vožnjo. Hvala lepa. Županu se najlepše zahvaljujem. Zdaj pa besedo predajam predstavniku Direkcije Republike Slovenije za ceste, ki je investitor tega krožišča, gospodu Tomažu Vilenparku, vodji sektorja za investicije. Izvolite. Hvala lepa. Pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Direkcije Republike Slovenije za ceste. Kot je bilo že povedano, v danem projektu nastopam kot investitor. Moram povedati, da se v takih primerih, ko mogoče za nekoga manjka nadej, za nas pa velik, predamo obratovanje, prav razveselimo. Namreč v teh kriznih časih, ko zbiramo evre za investicije, je vsako sodelovanje, sedaj bom uporabil besedi gospoda župana na drugo stran, ko najdemo sogovornika na lokalnem nivoju, uspešno in rezultati na dlani. V isti sapi bi želel povedati, da skupaj z občino pripravljamo tudi celovito rekonstrukcijo Adamičeve, zato to krožišče na nek način predstavlja začetek tega projekta in moram reči, da okolikor bomo
način sodelovanja uporabili, ko smo ga pri tem okrožišču, je izvedba v letu 2015, oziroma v koncu leta 2014 dovoljena. V direkciji si bomo zelo prizadevali, da v tem času pridobimo potrebno dokumentacijo, da uredimo pravno premoženjske zadeve in jasno izvajalca, kar je nenarodno razumeti v teh časih najtežje. Priča smo propadu gradbeništva, žal se ta proces ne zaustavlja, kljub temu, da v letošnjem letu država namenja za investicije blizu 1,5 milijarde evrov, vendar izvajalcev žal ni. Na drugi strani bi želel povedati, da krožno tržišče, kateremu smo priča, predstavlja velik dosežek oziroma doprinos varnosti, saj na eni strani sili močnejše udeležence, kamor sodimo vsi, ki smo danes prisotni, koliko smo vozniki, zato da zmanjšajo hitrost, zato da takrat, kadar smo vsi tukaj prisotni pešci, lahko varno prečkamo cesto. Jasno, enako velja tudi za kolesarje. Zato toliko bolj z veseljem ugotavljam, da se z malo denarja, projekt je bil namreč vreden slabih 95 tisoč evrov, od katerih je za si direkcija in občina razdelili vse investitorstvo na pol, dobimo zelo velik efekt. Zato pozdravljam take rešitve tudi v bodoče in upam, da bomo še kakšno krožno križišče odprli v vaši občini. Hvala lepa. Prometna varnost prebivalcev Zasulja je pomembna tudi zaradi velikega deleža otrok oziroma šolarjev, ki so dnevno aktivno vključeni v promet. Vzgojno-varstveni zavod Pekac Zasulje praznuje leto 60 let delovanja in zato ni naključje, da program otvoritve oblikujejo kar otroci sami. Iz vrtca Pekac prihaja skupina Zajčki in sicer jih bom povabila, da se nam pridružijo Veno, Teja, Neli, Lu, Julija, Lučka, Grega in še vzgojiteljico in mentorico Darjo Zorec. Zapeli bodo pesem Modrijani, ki jo je napisal Jože Petelin, v glasbi Janez Lukar. Spremlja pa jih violinistka Anja Skubic. Otroci iz enote Rožle pa nam bodo zaplesali splet ljudskih otroških plesov. In spet jih bom povabila na oder oziroma na prizorišče. Današnji nastop sta poleg Lize in Luke, Nike in Gašperja, Lare in Benjamina, Nine in Janeza, Medeje in Lara pripravili mentorici Slavka Potokar in Marinka Perne. Ritem za ples pa bo v rokah harmonikarja Jake Ivana. Yes, my dear, yes, my dear.
lepo, ne? Ne, ja, prav, prav. Ne, si pa prej, to da. Tudi jaz. Da ne bom pred kamer. Bravo. Hvala vsem sodelujočim v programu otvoritve. Krožišču želimo čim večji pretok prometa, seveda brez nesreč. Tudi zato v imenu občine Grosuplje povabljeni na druženje in so. Lep dan še naprej.